Понимаем, не прибавим, но все на точку дневния ред, в трета по този принцип, това на посочна, че да се отстигнат спорта на бейца с телеграмма на мочка, да вижи с сантиметрите, да е това. Това е една от права на основни побуди в Душия Кейс, ки е на нас научна вредица на Софила Попуга, да колко трябва да гледи ОППН за практично сочна ветра на десни страни Саве, тоді же сели, да тоді на лев реку Саве, на območju депонії примінено влагом сегментов, visoki izdelavi ukupen z namenom, da bo možno tam postaviti sončno elektrarno. Nahaja se na območju državnega prostorskega načrta za hidroelektrarno Brežice. Sam DPN predvidel možnosti za takšno investicijo ne dopušča, zakonodaja ga dopušča, da znači DPN-ja, sprejeme lokalni prostorski načrt, s katerim se urejajo lokalne ureditve, kar predmetna sončna elektrarna. Dokument so pridobljeno vsa potrebna mnenja, vključevana je bila javnost, organizirana je bila javna razgraditev z javno obravnavo, na kateri ni bilo podanih nobenih pripomb, tako da stališč ni potrebno zavzemati, tako da smo s postopkom kar nadaljevali, pridobili še vsa potrebna mnenja, tudi sklep vlade, ki je odobrila takšno investicijo, kaj tudi zakonodaja načeluje, da je na način, da to ne možno sprejemati OPN-je s sklepom vlade. Tako da stopila mnogo podrobljeno vsa mnenja in vam predlagamo, da sprejmete ta odlog občinske podrobne prostorske načrte za fotovoltaično elektrarno. Predlagamo pa tudi, da za prve in drugo obravnavo združita, saj ne bi bilo mnenje z različnim drugom iz prve prostorske obravnave. Predajam besedo teh dižarov, ki je odlog tudi pripravljen. Hvala. Bi pa prosto dobro razložitev malo krajče, da vidite, ker mislim, da to hoče posebno ni tako veliko ga centra, kot je ostalo, da je to spreško. Hvala lepa za besedo in pripravljeno tudi Krško, kjer smo torej delali ta občinski podrobni prostorski načrt za umestitev fotonapetostne elektrarne ob akumulacijskem bazenu oziroma ob pretočni akumulaciji hidroelektrarne Brežice. Razred za izdelavo občinskega podrobnega prostorskega načrta je bilo uvodoma že, pa predstavljena se pravi gre za pobudo družbe hidroelektrarne na Spodnji Savi, ki želi postaviti novo sončno elektrarno in kar pa veljavna državna prostorska načrta ni neposredne podlage, prejeduje na občinski podrobni prostorski načrt. Samo območje nove sončne elektrarne se nahaja na levem bregu pretočne akumulacije, se pravi, če se boste sprehodili od jezovne zgradbe hidroelektrarne Brežice, ki je tukaj, gor vod od teh več na mestih oziroma sprehajalnih poteh, ki boste sprehodili približno 20 minut za same lokacije. Velikost območja tega občinskega podrobnega prostorskega načrta je nekaj več kot 4 hektarje. Gre za lokacijo na območju obstoječega energetskega sistema, ki je spremenjajoč do morebitvami že spremenil prostorska razmerja. Lokacija je vidna samo zraka in iz obstoječih večnomestnih oziroma vzdrževalnih poti je oddaljen od posrednjih območij in glede same lokacije je temeljila samo v tom, da gre po novem zakonu o uvajanju naprav za proizvodne naprave, se pravi za izkoriščenje električne energije iz obnovljivih virov energije, da eno iz predpisanih prednostnih pomoči za umeščanje novih sončnih elektrarn. Fotonapetostna elektrarna bo predvidene električne moči, se pravi nekaj več kot 4 megavatne in bo sestavljena iz fiksnih fotonapetostnih modelov, se pravi podobno, kot je že obstoječa sončna elektrarna na nasprotnem bregu pretočne akumulacije hidroelektrarne Brežice. Kaj to pomeni glede obstoječih ureditev? Sončna elektrarna bo umeščena na podobno varni poti, oziroma vsa elektroprema bo umeščena na podobno varni poti, kar pomeni, da bo umeščena najmanj 3 metre pod krono obstoječega visokovodna energetskega nasipa, ki ga vidite prikazanega na tem prevesu.
V postopku priprave prejšnjega maja so bile usklajene tudi naravovarstvene odreditve, se pravi posvetovanje z Zavodom za gozdove in Zavodom za ohranjanje narave, ki je bil opredeljen, se pravi veliko divjad, ki so ohranja, potem na zamestitve obvezilne stene, številne tukaj odreditve in drugim zasaditve okoli same sončne elektrarne. Sončna elektrarna bo pretežno vključena preko hidroelektrarne Brežice, preko SM priključka, ki je ta namen na območju OPPN-ja, da predvidimo tudi nova Trstenova elektrarna. Hvala lepa za pozornost. Dobro. Bi bilo samo mogoče še predvidimo, da v Sloveniji, predvsem v Župani se predvsej pogovarjamo z preko skupnosti občine, tudi za vlado, da bi občine, ki imajo na svojem priločju, da bi prava bila na neki način neko, tisto ne koncesira, neko korist za lokalno skupnost, zato ker omogoča se umestitev takih elektrarn na svoj prostor. Treba povedati seveda, da je to urejeno tako pri nuklearni elektrarni, pri hiperelektrarni in pa koliko vidim te trenutku, je tudi vetrna elektrarna, presočni pa ni. Zato smo se tudi s Hercem o tem pogovarjali in sam Herc pripravljen na 10% med dvije občini prodati po lastne ceni, kar pomeni seveda, da v vrtu štadnega zgrajena bi občina dobila za javno porabo elektriko po njih ceni, kako se poznalo verjetno pri Brežice. Sveda, to mora biti da zgodom še biti odpisan za strani kasneje in pa sveda tudi zakonske osnove, zato kolej se upom, da bomo tudi na tak način sveda bili tudi še 10% pripremljeni ekologiki vlastne cene, kako ne bo isto mreže držna, ki je bomo lahko upadljeno sveda za pokrivanje da zdaj, kar se tiče samega postopka, kot je šlo povedano v skladu za 116. člena, glede na to, da ni bilo potrebnih pripomb javnega spravljica, ima dva združena postopka in se lahko sprejme na prostorski načrt na tej seji in se mi razlikamo v mestu predlagal vložitev, kajti zato imamo 116. členu in pa tudi oziroma 107 členov, tudi v našem poslovnju, tudi pravno vlado. Tako da, toliko za uvodce, pa prosim na spravo, mislim, da dvoji so tudi tu, so vlastno potrebili vse, če želi še kod govor, kaj je dodatno, kaj je to niko želimo, nije mi kaj da prče želi da je spravo. Igor Zorčić. Hvala za mišljenje, sicer v principu odpiram vire energije in se okoli do toliko okoli objasnič, prav se mi da je noben izmed tako imenovanih obnovljiv, bi on je najbolj obnovljiv. Moram reči, da sem v nekem grešnem pomci tudi podveril v zakon, da sem tako predlagal, ki omogoča gradnje sončnih elektrarn tudi na tem področju, pa vendar imam en pomislek, jaz se bojim, da bo prihodnosti, če se bo ta trend postavljen na sončnih elektrarn, da nadaljeval sploh v Brežiškem jezeru, da bo moče na nek način degradirano. Tudi če gre za neke površine, ki so namenjene vlaganju sedimentov, gre še vedno za neke naravno poraščene površine. Če bomo v prihodnosti gledali to naše jezero, da je Brežiško morje, in glede večjo dano za samimi črtnimi paneli, pa verjamem, da bo štipalo se skupiš podzemno privlačno tudi za izvajanje kakšnih turističnih in športnih aktivnosti, upoštevajoče samo po sebi nekaj čista, kot smo mogoče dokoče pričakovali, da bo tega bolj privlačna za športno in drugačno politično stoliščenje. Skratka, jaz to sicer ne bom razpravljal, ampak vsem nekaj
premislek izpostavil. Na prodek počel bo vse na sončnih kamenih okrog jezera. V občini pa želi investi izvolim, če še kakšen višji izvoli od cene leta. To je na zadnje vreme za pokoj. Hvala. Zdaj, mogoče gledati še en zagovor. Vemo, da so zadnje čase res izjeli protesti, ki so že elektrarne, ki do radi kar izvarjajo na protesti, ki nič nove reče, da nam nekaj taj pohud, še, ker vidijo večji zasluži, kot ne vem, kristijani in šenica in koruze, vendar definitivno občina seveda je možno ostakuje in jaz samo vse do tega ne mislim podpirati, definitivno seveda pa vedi za območje, ki je namenjeno za degradirano območje, tako da bi vjerno območje malo, ki je nekako še deponijeno dobro, ki se je zaprta in seveda takih deponijev imamo zakonske osnove, definitivno pa se strinjam, da ne smemo dovoljiti, da bomo gledali zdaj do vsotke sončne elektrarne, predvsem Benpolje in obdobne strojnice, tj. Se te, kar se tega tiče, s tvojo strinjam, vendar smo se pri tem primeru pojasnili, da smo predvsem za območje, ki je namenjeno za degradiranje, poleg tega, da bomo tudi nečajno na bolj visko mislilo, da bomo jaz mislim, da bomo tako šta delo in tako Vsem zapiram razpravo in dajem na glasovanje. Najprej sprejme se sklep, da se prvo in drugo obravnava podloga podloga občinskih podobnih prostorčkih v načrt za odnositev podpod na fetu starekarne na moče vrličnici za dve, da se gine, gdje je dva združita. To se prema glasovanje. Prisotnost. Da se vedno. In pa spremlja se odlok občinske podrobne prostorske načrte za umestitev kvoto na vetrne elektrarne na moči Vrličnici, da se ne gre. Da je tudi ta točka potrjena, tako da dajemo na naslednjo točko, to je točka 8, to je pa predlog odloka v občinskem podrobnem prostorskem načrtu za stanovanjsko gradnjo pred Novo Vidi. Predmet tega OPPN-ja pa je možnost, da omogočimo prebivalcu Brežice, da si zagotovi neke nove dodatne stanovanjske površine. Pa se to odsoči se takšnim potrebami, ki presegajo določila OPPN-ja. OPPN je možno do 30% povečati te turistne gabarite stanovanjskega objekta, ker pa se odsoči s tem, da bi ga bil več. Open omogoča, da lahko on, kot je potrebno, v tem primeru sprejeti občinski podrobni prostorski načrt. Zato smo njegovo pobudo sprejeli, da omogoči to razvoj za bivanskih razmer, znači za njegove občinske člane. Pridobljena so vsa posebna mnenja, vključevana je bila javnost na samem začetku izdelave prostorskega akta v fazi osnutka, ter potem je bila organizirana tudi javna razgraditev in javna obravnava, da bi je bilo podano v temeljni kont. Tako da smo s postopkom nadaljevali, oziroma ne bi bilo potrebno, ker bi bilo dobro vsebinskih sprememb in vzadnje zure po tri tek, to ne bilo potrebno, vendar zaradi narave, ne naj bi ga podajo Slovenske železnice, smo vse še začasili za mnenje, tako da bomo potrjeno in zagotovljeno, da je takšna oblika gradnja, kot OPPN predvideva zagotovljena in mogoča. Tako kot v prejšnjem primeru, kaj bi bilo pripomb, tudi to, kot občinskem svetu predlagamo, da sprejme ta odlok, da se prva in druga obravnava ustrušita. Predajam besedo spet vam, ki pravi, če je izdeloval kakem odlokom. Mi smo pravci tudi, bi vam Mi vam pokrali, da res sluga to, da predstavljamo, čim bolje predstavljamo, če se da. Nešto primarno.
Torej, z moje strani tudi to se rabo. Kot je bilo povedano, imamo pred sabo en blok občinski podrobni prostorski načrt, najmanjši v mojem delovni dobi od 40 let. Gre se za obopln za eno gradbeno parcelo, dobovi ob železniški progi. Zdaj sigurno se vprašate, zakaj ta premehni za eno parcelo obopln, ali sploh možno in tako dalje. Ja, možno je, zakonodaj to omogoča vaš OPN. Gre se za drugačne pipe, drugačne prostorsko izvedbene pogoje, ki so bile potrebni na teh parceli in se lahko potem spremenijo samo z OPN. In v čem je zdaj bila sprememba? Zelo enostavno povedano, območje te parcele je na take območje vlogove, kjer prebina razdala vse do 30 in z 30% dozidalo mi ne dobimo prostor, ki bi bil funkcionalen za bivanje, to je en soliček, 5x6, ne, nikakor ta prostor se ne more funkcionalno po svoječu pišo in zaradi tega smo šli u dogovoru s občino na eno dozidalo, ki je veće od 30% in zaradi tega smo morali iti spremembo ozirano u izdravu na strateri spreminjamo ta pogoj. Torej, zdaj je predvidena ta pozdava modru, če vidite. To je tu. Rumeno je sveječa hiša, mala hiška, zelo simpatična hiška, ima elemente tkojene tradicionalne arhitekture. Vsa ta direktna pozdava ali nadzidava te hiše bi spremenila te, bi rekla, te proporcije te hiše in bi je zmanjšala kvalitetu lepoto, če uporabim to besedo in z tega razloga je ta dozidava modra. Vidite, v mesi imamo en člen, povezovalni člen, ki je nekako vlečen modr, da se samo dozidava odmakne nekoliko od same dovolumno obstoječe hiše in na ta način nekako ta hiša ostane še vedno v svojih gabaritih vidna, takšna kot je kvalitetna arhitektura, a dozidava je čist nekaj drugo. Dozidava je praktično ravna strela, 4 metra najviše višine, samo priklična, v tej dozidavi se potem omogoča prostor za bivanje, naslova za bivanje s sanitarijami, tudi z eno mini kuhinico, tako da recimo nek tinejdžer ali študent lahko notri biva kakti v svojem malem svetu. Kasneje pa tudi je možno recimo, ko zreti pride do tega, pa starši, da otroci še dobijo svojo familijo, možno zamenjala, da v ta večji hiše želijo potem starši, stari starši, ali kdo koli svet ima neki svoj mali svet, svojo aktivnost, a direktno je povezan s obstoječo okolišo. Evo, da se infrastrukture pripravo pri obstoječi. Hvala lepa. Naslednja razprava, kjer je zdaj ena tako manj poseg, boljše vas je zelo nekaj, pa da nas kjer je živelo razprava, ne? Vidim, da ni interesna razprava, zato je zdaj na poslovanje, nekaj ekstremne se izrekao se trgo, da je na novo mišinsko dobro, da se načelo poslovanstvo grada na dobu je izdružena prisotnost. In pa prijavno na sveme se tako odločiti se prirodno postočno načrto za stanovanske radne podobne. Družite se živeko, pa je prenazvanje. Ja, to je tudi se vlastno prijavno, pa še drugi da se sveme ovo. Hvala lijepo, da je sad način skrijeta.